Poletni pozdrav, spoštovane in spoštovane, vam pošiljamo iz televizije, vaš kanal televizije Dobrih zgodb. In resnično številne, dobre, zanimive, iskrive zgodbe ima na zalogi moj in vaš današnji gost. Lojze Peterle, evropski poslanec, prijazen pozdrav in dobrodošli pri nas v Novem mestu. Pozdravljeni, z veseljem ponovno. Gospod Peterle, dejal sem uvodoma, številne dobre zgodbe so na zalogi. Je temu res tako? Koliko časa imava? Velikih je, velikih je. Današnja oddaja je pravzaprav nekaj posebnega, ne? Ker morava gledalcem zaupati eno zadevo. Danes je vaš rojstni dan, ali se motim? Ja, to je vprašanje. Torej, jaz vem, da je 29. na svetega Petra in Pavla je moj ta pravi rojstni dan. Ampak na Trebevnem je matičar, mogoče pod vplivom kakšne dobre pijače, ne nujno cvička, lahko je bila tudi šmarnica, zamenjal rubrike, tako da v knjigi piše matični prijavljen 29. junija, rojen 5. julija. Ampak, ko sem se strodil, se je zgodilo še to, da ni bilo nobenega doma. Mama je bila na njivi do konca, potem so se začeli popadki, je rekla, očetu, pej to vas, boš kakšno žensko dobil, da bo pomagala. In predno je on nazaj prišel s tisto sosedo, sem jaz že bil, tako da jaz nimam nobene priče, da sem se rodil, praznujem pa oba rojstna dneva. Torej danes prvič in potem čez dober teden še drugič. Z veseljem. Super. V vseh teh letih vašega delovanja, vaše politične kariere so nastale zgodbe, so se zgodili prelomni trenutki in odločitve, ki so ključno vplivali na usodo razvoj in seveda tudi v velitev Slovenije, tako v Evropi in v svetu. Kako gledate na vso to prehojeno pot? Jaz mislim, da pripadam eni generaciji, ki bi lahko rekla, da je srečna, glede na to, kaj je vse doživela. Jaz sem vesel, da smo razumeli takrat trenutek zgodovine, pokazali pravo voljo, se odločili za pravi projekt in ustanovili državo. In jaz nisem nikoli sanjal, da bodo krščanski demokrati zmagali na prvih volitvah, ali da bom predsednik vlade, ali da bi moral biti. Jaz nisem od tega odvisen, to je prišlo pač, ker so nam ljudje takrat tako zaupali. Jaz sem to celo takrat ponudil Pučniku, ki je zgubil predsedniške volitve, ampak ko je potem po premisleku odklonil to ponudbo, sem skočil v vodo. Mi ni žal, sem ponosen, da sem bil lahko takrat predsednik demokratično izvoljene vlade. Izziv je bil izjemen, na vse zadnje smo morali zmagati tudi vojno za Slovenijo, kar pomeni, da smo bili na to pripravljeni. In tukaj vlada je seveda prevzela glavno operativno breme osamosvajanja. Tako da to, bi rekel, nekako štrli kot dosežek, jaz bi rekel, naše generacije. Ne gre samo za tiste, ki smo bili izvoljeni, ampak za voljo, ki se je pokazala na plebiscitu, da gremo v smeri svoje državnosti. Kako pa zdaj to izkoriščamo v svoje dobro, je povsem od nas odvisno. Da se ne moramo sklicovati na Beograd, Dunaj ali na kakšne centre od znotraj. Mi sami volimo svoje postave, svoje predstavnike. Čas je pa zdajle, 27 let kasneje, precej drugačen od tistega leta 90, 91 ali 2004, ko smo vstopili v Evropsko zvezo. Danes se je treba boriti za druge zadeve. Res je, čas je precej drugačen in če zdaj iz te začetkov prideva v današnji čas, pred dnevi je bila konstitutivna seja novega sklica državnega zbora. Predsednik vaše stranke, Matej Tonin, je začasni predsednik. Imamo, rekel, situacijo, kjer imamo relativnega zmagovalca volitev, pa tisto stranko, ki je dobila druga največ glasov. Ena
lepo ste dejali, danes je res drugačen čas. Kako vidite vi to zgodbo na domačem parketu? Jaz sem imel takrat romantično situacijo, če primerjam tisti pa sedanji čas. Mi smo imeli takrat vnaprej znano koalicijo, imenovala se je Demos in ljudje so vedeli, če bomo volili Demos, bomo šli v smeri slovenske države, če pa bo zmagala druga stran, bomo pa ostali v Jugoslaviji. Torej, izbira je bila zelo jasna. Mi smo to izbiro, s katero smo zmagali na prvih demokratičnih volitvah, potrdili potem še na plebiscitu. Takrat smo se tudi enotno dogovorili z vsemi strankami, kako bomo šli na plebiscit. Brez glasu proti smo sprejeli zakon, v katerem je tudi pisalo, da če bo referendum za samostojnost, potem je treba državo pol leta kasneje najkasneje tudi proglasiti in tako se je tudi zgodilo. Zdaj pa že kar nekaj volitev ljudje ne vedo, kje bo končal njihov glas oziroma kaj bo kdo z njim naredil. V tem smislu je razlika zelo velika. Tudi zdaj, ko je bil izvoljen naš predsednik Tonin, sem seveda vesel, da je to zaupanje in močno zaupanje z 80 od 90 glasov dobil. Se mi zdi to velika stvar, velik izziv, velika odgovornost, ampak še zmeraj ne vem, kaj bo na koncu iz tega, katera koalicija bo. Lahko se zgodi, da ne bo sestavljal vlade ne relativni zmagovalec, pa tudi ne drugi najboljši. Ne? Lahko se zgodi čist tretja varianta in o tem poslušam v Ljubljani precej govoric. Jaz bi si želel, zdaj ne gre za vprašanje, koliko stranki v vladi, tudi jaz sem imel 6 strank v vladi in že takrat je bilo 9 strank, če se ne motim, ampak ključno je bilo to, da smo imeli mi cilj pred sabo, mi smo imeli projekt in jaz sem imel v vladi tudi precej bivših komunistov, tudi sina Vide Tomšič, ki se je spominjamo še kot izpostavljene osebe na oni strani. Ne? Ampak vsi ti ljudje so se podpisali pod projekto samosvojitve in so še zdaj veseli, da so v tej vladi bili. Torej bi si želel, da kakršnakoli bo že ta koalicija, da bi dala Slovenijo na prvo mesto in če bo to naredila, bo imela tudi javno podporo. Vi ves čas poudarjate, da je zelo pomembno, da se politiki med seboj pogovarjajo in iščejo skupne rešitve za dobrobit države. Nekateri vam to sledijo, večina pa, če takole spremljamo v zadnjih, recimo, 10 letih to politično dogajanje, pa ne. V čem je po vašem problem? Po mojem problem že v tem, kako ljudje razumejo politiko. Jaz spadam med tiste, ki razumemo politiko kot delo za skupno dobro. Ne? V naši politiki se je pa precej razvil pristop oziroma praksa, da so ljudje v vladi zato, da skrbijo za kakšno bližnjo okolico svojo, se pravi, da ožji interes zasenči skupni interes, državni interes. Jaz trdim, da tisto, kar smo delali v času Demosove vlade, osamosvojitev, demokracija, reforme, mednarodno priznanje, vojna za Slovenijo, uvedba denarja, vse to je bilo narejeno za vse nas. Zato lahko to tudi skupaj praznujemo. Osamosvojitev nas je povezala, nas ni razdelila. Ne? Potem pa so prišle zadeve, ki jih poznamo kot privatizacijo, pa mislim, vsa privatizacija ni bila vprašljiva, ampak eni so malo preveč skrbeli zase in to na nezakonit način, na korupten način, pa so se zgodile luknje v Ljubljanski banki, ki delajo seveda luknje v žepih davkoplačevalcev. Potem se je zgodil en T6, kjer so 3 vlade vedle, da cena premoga ne more zdržati, pa so vse to požegnale, bomo rekli po domače. Skratka, pojavil se je problem odgovornosti, ne? In kadar ne misli politika na skupno dobro, na skupen interes, potem je seveda jasno, da je problem z odgovornostjo, problem z nadzorom, problem z etiko in moralo. In jaz mislim, da je tukaj klecnila slovenska politika. Ne? In danes je, ne samo pri nas, tudi v svetovnem merilu, je politika na slabem glasu, ker ljudje pravijo, da ne čutijo ali ne vidijo, da bi bil njihov glas slišan, da bi se obljubljeno naredilo in tako naprej. In tukaj je izziv pred slovensko politiko izrazito, da je resna, da naredi, kar obljubi, predvsem pa, kot smo rekli, ljudje so izvoljeni za to,
da bodo nekaj dobrega naredili in se morajo znati pogovarjati, ne pa vnaprej najavljati, s kom kdo ne bi šel. Ne. Uh-huh. Videli smo v Nemčiji, so se zmenili, v Italiji so se zmenili, v Franciji je Macron itak močno zmagal, ne, ampak mi rabimo politično kulturo in skupne interese. In če imamo to dvoje, se da zmeniti tudi za mešane koalicije. Če kar nadaljujem tukaj, to vašo misel, potrebno se je znati dogovoriti ali, kot ste rekli, zmeniti. Ampak Slovenija in naša sosednja država Hrvaška, torej južna soseda, s katero nas vežajo dolge zgodovinske in vse take in drugačne povezave, se pa v zadnjih pol leta nikakor ne uspeta dogovoriti. Najprej bi rad rekel, da s Hrvaško nam ne gre samo na visoki ravni. Jaz sem imel prejšnji teden predavanje o raku da Pelješcu. Sem srečal čudovite ljudi, ljudi, ki tudi pogosto hodijo v Slovenijo, ne, in imajo Slovenijo radi, kot imamo mi radi Dalmacijo in tako naprej. Skratka, niti vprašali niso recimo o tem problemu. Ne. Na politični ravni pa to že dolgo ne gre. In jaz sem mislil, da bo s to arbitražo zgodba zaključena, ker po tako bilateralni strani ni šlo, Drnovšek in Račan, dva predsednika vlad, sta se zmenila, podpisala, mi smo to ratificirali v Sloveniji, Hrvatije pa niso. No, takrat naprej nam ni zaupanja, po tej bilateralni plati ne gre. Sodišče to arbitražno se je odločilo, se pravi, da takrat naprej formalno imamo mejo, ampak Hrvatije tega ne upoštevajo in se sklicujejo na naše obnašanje v času, predno je sodišče odločilo. Tako da mi imamo zdaj zadevo pač pred sodiščem, ne glede na to, da komisija ni sedaj nič rekla, tudi ni prvič, da ni nič rekla, ker komisija se lahko opredeli ali pa ne in se ni opredelila in Slovenija ima pač priliko, možnost, pravico, da gre naprej na sodišče brez mnenja Evropske komisije in jaz seveda ne vidim boljše možnosti, kot da bi izpeljali tisto, kar je sodišče odločilo, ker če smo začeli spet v dvoje pogovarjati, glede na naše izkušnje, utegne ta zadeva trajati naslednjih 25 let. No, če se malce dotakneva še vaše karijere v Evropskem parlamentu in Evropske uniji, ste zanesljivo, bom rekel, eden najbolj izkušenih evropskih parlamentarcev že od leta 2004 ste v Evropskem parlamentu in v okviru Evropskega parlamenta ste v zadnjih letih bil pogosto vodja misij v države Zahodnega Balkana, kjer so se pač pripravljale, bom rekel, neke spremembe. Po čem je ta Balkan tako specifičen, da ne gre? Po eni strani je želja, da se pridružene članice iz Balkana vstopijo v to unijo, zdaj po drugi strani Velika Britanija odhaja, velike tektonske spremembe so v tej zgodbi. Zdaj, če bi šli pogledati, za koliko milijonov ljudi gre, bi lahko rekli, da po številu ne gre za veliko stvar. Če pa pogledamo, kako različni so si narodi ali države na Balkanu med seboj, kako močna je tam preteklost, kako težko se kaj izmenijo, spet smo na tem zmence, pa vidimo, koliko je težav. In zdaj imamo mi tukaj na delu Rusijo, Turčijo, še kakšno drugo državo in te države ne delajo nujno v skladu z evropskimi interesi. Evropska perspektiva je bila ponujena tam državam, ampak vse skupaj gre zelo počas. Srbija in Kosovo se še nista zmenili Grčija in Makedonija, vsaj na ravni predsednikov vlad, zgleda, da sta se zmenili, ampak Makedonija je bila 10 let blokirana v pristopnem procesu. Skratka, jaz sem eden od teh, hvala Bogu nisem edini, ki trdi, da je Zahodni Balkan pač del Evrope, ki mora končati v Evropski zvezi, obkroženje s samimi članicami Evropske zveze in sveda, oni se morajo med sabo marsikaj zmeniti, ne samo za mejne probleme, treba je urediti odnose.
ne moreš biti ti, ne moreš ljubiti Bruslja in sovražiti soseda. Ne, to ne gre in to je bilo seveda tudi večkrat povedano in sami vemo, da to ni tako enostavno. Ne, ampak vsaka v teh držav tekmuje sama s seboj, ne, Makedonija ne tekmuje s Črno goro ali Srbijo in ponudba je zelo preprosta. Ko bo kdo izpolnil pogoje, potem bo tudi pridobil članstvo, gre tam tudi za varnostne probleme, gre za begunce, gre za številna vprašanja in če Evropska zveza ne bi bila dovolj pozorna na Balkan, potem bi lahko videla tudi tisto, kar smo mi že videli. Jaz lahko govorim, ko govorim z gospodom Junckerjem ali z drugimi, lahko govorim iz svoje izkušnje. Jaz povem vedno, jaz sem videl vojno. Mi 10 dni zadostuje, drugi so jo videli za dlje časa, ampak takrat Evropska zveza tudi ni bila dovolj pozorna, ni imela skupne zunanje in varnostne politike, potem interveniral NATO in tako naprej. Jaz pravim, investirajmo zdaj, da ne bomo plačali više cene kasneje. Kako pa vidite vi ta skupni problem migracij, beguncev in vse to stanje, ki se zdaj dogaja? Jaz ga skušam gledati v vsej kompleksnosti, se pravi, gledam ga skozi izvor problema v raznih državah, kjer imajo ali vojne, ali konflikte, ali razvojne probleme. Gledam to, reku, skozi tranzitne države in gledam skozi države, ciljne države, kamor sedaj le, med kateri prihaja tudi Slovenija. Ko smo mi nekaj 100 tisoč beguncev sprejeli in jim pomagali naprej, jih je manj kot 200 prosilo za azil. Sedaj ti, ki prihajajo, prosijo za azil, želijo ostati v Sloveniji. Slovenija je postala ciljna država. Tudi zato je pomembno, kakšno koalicijo imeli. Ali bomo imeli razglašeno koalicijo, ki se bo težko uskladila po tem vprašanju, ali bomo imeli čvrsto koalicijo, ki bo sposobna odgovoriti tudi na to vprašanje. Zadeva ni enostavna v svetovnem merilu, v evropskem. Vite, eni so pozdravili Merklovo, ki je rekla, kar pridite. Ne? Eni tudi v Nemčiji, vidimo zdaj to močno nasprotje med Merklovo in Seehoferjem, med kanclerko in notranjim ministrom. Ne? In tudi tam v Nemčiji zgodba ni zaključena. Kanclerka ima še 10 dni časa, da najde rešitev za to, da ne gremo v Italijo, kjer se je politika tudi spremenila. Skratka, tukaj bo treba biti zelo pozoren po politični, po humani, po pravni in tudi po kulturni strani. Zanimivo je, da ste vi, bom rekel, človek in tudi jasno politik, kjer vedno ste zelo jasno izrazili svoje mnenje, stališča, svoj pogled, tudi na vprašanja, ki morda niso bila tako všečna in prijetna. Mnogi so to sprejeli z odobravanjem, nekateri pa so rekli, mogoče bi pa lahko Lojze Peterle to povedal tudi drugače. Kako vi to doživljate? Tudi v parlamentu evropskem se to včasih zgodi, ne? Vse, ampak v evropskem parlamentu imamo mi, kadar govorimo o plenarki, imamo praviloma 2 minuti časa. Ne? Ti imaš 2 minuti časa, da poveš ne referat, ampak ključne misli in to je ena taka vaja, bi rekel, ki mora uspeti. Ne? Jaz težko gledam politika, ki prodaja meglo, za katerega ne veš, kaj pravzaprav misli, ali taktizira, ali dela kaj drugega. Jaz sem prijatelj jasne besede, in ste prav rekli, recimo, ko sem bil predsednik vlade, sem bil, mislim, pri Radiju Slovenija, so me izbrali za najbolj popularnega politika in tudi najbolj osovraženega, tako so prišli skozi z eno sliko, ni bilo treba 2 plačati, se malo šalim. Ampak, lejte, naprej priješ lahko samo z jasno besedo, v družini, v zakonu, v kolektivu, v politiki, ne. In jaz mislim, da bom tak kar ostal, dokler bom v politiki, pa tudi sicer. No, to sem nekako dal za izhodišče, ker mnogi so bili presenečeni, ko ste pred leti zelo jasno in javno spregovorili o svoji bolezni, o raku. Tudi danes ste dejali, pred dnevi sem predaval o raku na Pelješu. Skratka, delili ste to izkušnjo z javnostjo.
Veste, kaj mene zelo razveseli? Jaz precej peš hodim po Ljubljani in me kdo ustavi pa reče, Lojze, jaz ga imam tudi. Ne? Uh-huh. In spod že vem, zakaj gre. Uh-huh. Ne? Uh-huh. Raka je treba priznati, če ga imaš. Raka je treba demistificirati. So ljudje, ki se bojijo priznati najbližjim, da ga imajo. So ljudje, ki ne želijo iti na pregled, zato da ga ne podkril. Raj živijo v negotovosti, neizvestnosti, kot da bi zastojn opravili pregled. Ne? Ker država marsikaj ponuja na to temo. In se spomnim, takrat gospa Hrenova, Lidija Hren, me vprašala na televiziji, zdaj pa povejte, a ga imate ali ga nimate? Uh-huh. No, jaz sem bil takrat že v boljši fazi in sem rekel, najprej imel on mene, zdaj imam pa jaz njega. Ne? No in dodam še nekaj, jaz sem na prejšnjem nastopu z enim od vodilnih hrvaških onkologov, ki me je zelo natančno pogledal in rekel, veste, jaz dovolj dobro vidim, kako je s človekom. Je rekel, vi ste ga res premagal. Ne, sem rekel, mene veseli, da vi to vidite, jaz se pa tako tudi počutim. Ne. No, jaz sem vesel, da je čedalje več zmagovalcev in ljudem razlagam, da se da veliko narediti, da ga ne dobiš ali da se ga rešiš, če ga imaš, če se odločiš za prave zadeve. In tudi tukaj je potrebna jasna beseda. To, da sem jaz pa kot prvi politik javno o raku spregovoril, mi pa ljudje štejejo v dobro. Ne. Bom še enkrat rekel, raka ne smeš skrivati, ne. In tudi vem, da zadiši po smrtni grožnji, ko slišiš to diagnozo, ampak potem se moraš pač, moraš imeti močan smisel, da živiš naprej, moraš se odločiti za spremembe, nekaj moraš spremeniti, ko dobiš to sporočilo. Ne? Jaz mislim, da sem sporočilo razumel, če ne se mi dva danes ne bi pogovarjala. In vodim pač poslance, ki hočejo v boju proti raku narediti kaj več. Tudi Evropska ljudska stranka bo imela na naslednjih volitvah boj proti raku za eno od svojih prioritet. Ja, kot ste dejali, vodite evropske poslance, pač ustanovili ste neko nadstrankarsko skupino v Evropskem parlamentu prav na to temo preventive in boja proti raku. Zato vaše aktivnosti na področju zdravja ste bili že tudi večkrat nagrajeni, mnogi so prepoznali to vaše delo. Kaj vas vodi k temu, poleg vsega tega, kar ste že povedali, da ste tukaj tako aktivni, da želite premakniti nekaj na tem področju? Jaz mislim, da sem raka premagal tudi zato ali pa predvsem zato, ker sem srečal zmagovalce. Srečal sem ljudi, ki so po taki ali drugačni poti premagali raka in živeli brez njega precej časa. Ne? Jaz sem rekel, torej sem jim bil zelo hvaležen, da so to izkušnjo podelili z menoj in jaz se čutim dolženega, da to delam naprej, da name se dejansko precej ljudi obrača, jaz nimam nobene licence, nisem zdravnik, nisem duhovnik, nisem psihiater, jaz ne svetujem, se pa pogovarjam, jaz ne dajem nobenih receptov, ne. Ampak se z ljudmi o tem pogovarjam, razložim mojo izkušnjo, ne. In jaz mislim, da je že pogovor z nekom, ki mu je uspelo, ne, lahko pomaga k energiji, pomaga k pravim odločitvam in tako naprej. In zato so tudi te skupine bivših bolnikov, samo pomoč, zelo, zelo, zelo pomembne. Tudi ta najin pogovor zna koga spodbuditi, da bo dobil nek drugačen pogled na to bolezen in da vas morda kontaktira ali pač poišče kakšno pomoč tudi kje druge. Vedno bolj se ugotavlja, pred kakšnim mesecem sem imel tukaj v studiu enega vrhunskega ginekologa iz Beograda z gospo Ermo Ogorevci iz podjetja Asam Planet Zdravja. Smo se pogovarjali in po 30 letih prakse je gost ugotavljal, da je klasična medicina postala za sedanji čas pretoga, da je potrebno, če si res zdravnik z dušo,
kot politik, ki naj dela z dušo za dobrobit države, je potrebno, moraš tudi v bistvu razširiti svoje videnje in znanje. Ja, jaz mislim, da je priložnost oziroma rešitev ravno v tem. Jaz vedno skušam zastopati vidik bolnika, vidik pacienta. Tega ne zanima, ali ga bo pozdravil konvencionalni zdravnik, ali ga pozdravi alternativa. Njega zanima rešitev čim prej, čim bolj učinkovita, pa če se da še poceni. Ne? In zato jaz podpiram koncept integrativne medicine, ki skuša spraviti skupaj najboljše znanje v dobro pacientu. Mi bomo imeli letos kongres, Evropski kongres integrativne medicine v Sloveniji, ne? In po svetu, recimo v Toskani, v Italiji, ta sistem deluje in zdravniki konvencionalni obvladajo tudi kakšno alternativno metodo in vejo alternativi toliko, da bolniku, ki ga zanima, kaj pa če bi še kaj drugega poskusil, na prvi stopni znajo svetovati in ti dobiš oba tretmaja v isti bolnici. Ti ni treba iti v Avstrijo na homeopatski pregled ali v Nemčijo na ne vem kaj. Ne? Tam dobiš to v eni bolnici, ne? Ali pa marsikaj dobiš od istega zdravnika. Jaz se tukaj trudim, da bi bilo manj ideologije, pa več centriranja pozornosti na bolnika. Mi vemo v Sloveniji okrog 80, ne samo v Sloveniji, po Evropi in po svetu, okrog 80% bolnikov gre tudi k takovani alternativi. Če bi bila to čist prazna zadeva, verjetno ne bi hodili. Torej, mene zanima, ker cene zdravil zelo naraščajo, cene terapij naraščajo, kako lahko ljudem pomagamo, da bomo res v skladu z evropsko zdravstveno strategijo, ki pravi zdravje za vse, pa zdravje vseh politika. Ne? Ampak danes recimo dosegajo lahko cene zdravljenja na bolnika na leto pri raku že okrog 300 tisoč evrov. Ne? Kater zdravstven sistem bo zdržal tak razvoj cen, tak porast cen, zato jaz pravim, vzemimo si čas, dokler je še čas in razmislimo, kaj bomo naredili za zdravje, ko smo še zdravi. No in veliko za zdravje tistih, ki so še zdravi, kot ste dejali, bo naredila vaša nova knjiga, ki bo v kratkem izšla. Ima zanimiv naslov. Ja, najprej sem mislil, da te knjige naslov postni dnevnik. Ne? Tisti dnevi, ko imam jaz ten mesec posta, in to v januarju, bodo malo bolj natančno popisani, ampak bom dodal nekaj prej pa nekaj pol, ker nekako si le še zapisujem, kaj se mi dogaja. Ampak sem se odločil, da bi bil naslov Delovno mesto Evropa, ne? Ker moje delo je dejansko cela Evropa, lahko še kaj več, ker sem zadolžen tudi za kakšne azijske zadeve oziroma politike. No in bom v tej knjigi skušal ljudem razložiti, kaj delam, kaj dosegam, kaj se mi vse dogaja. In mislim, da bo iz te knjige razvidno, da je ta posel rekel, v marsičem drugačen, kot o njem mislimo. No, Lojze Peterle počne veliko stvari. Znani ste tudi po tem, da se radi družite z ljudmi, da rad zapojete. Tudi Dolenc ne more drugače. Biti tako, da so orglice ves čas z vami. Če se ne motim, ste celo igrali pred več milijonskim auditorijem. Drži to? Torej, jaz sem bil v Indiji, kjer je bil pred mano, 10 let pred mano, dr. Drnovšek, ki je bil povabljen na Svetovni kulturni festival. To pot sem bil povabljen jaz bi moral imeti politični govor tam. Ampak govor je bilo že toliko, da je bilo preveč za ljudi in tam je bilo 3 milijone pa pol ljudi na tistem mestu in jaz sem rekel, potem ko sem videl tisoče pevcev, plesalcev, muzikantov, sem rekel, se vam želim zahvaliti na vaš način in pokazati, da je muzika tudi na politični tribuni in to je celo na YouTube-u se da to videti, se je zgodilo pred 2 leti.
In je bila to spet ena lepa izkušnja. Sva ravno o tem govorila z indijsko zunanjo ministrico, ki sem ji igral na kosilu predvčerajšnjim. Pa bi mogoče midva ta pogovor, ki smo ga naslovili, Lojze Peterle, moje zgodbe, naj izdam vsem, ki ste zdaj z nami, da to je prva vdaja v novem ciklu, ker bomo z našim cenjenim gostom, evropskim poslancem Lojzetom Peterletom, predvsem pa dolencem in velikim zagovornikom pravih stvari in promoviranju Slovenije v svetu v novi televizijski sezoni, to je jeseni, razkrili še kakšno zanimivo zgodbo. Za današnji zaključek pa, gospod Peterle, lahko slišimo kakšen ton iz vaših orglic? Sploh nisem dvomil, da niso z vami. Smo rekli, da smo zmeraj pripravili. To zdaj, sem igral že skoraj v vseh glavnih mestih po svetu, kjer sem bil, ker nekako je to postalo znano in jemljajo to, jaz jemljem zase to kot del normalnosti, ker politika je premalo, oni pa vidijo to kot eno dodano vrednost, ampak bom zdaj le zaigral eno hitro slovaško. Izvolite. Imenuje se pa Čerešnički, Čerešnički, ne, to pomeni češnje. Bomo zaploskali v imenu vsega auditorija, ki nas spremlja po Sloveniji. Hvala lepa za to čudovito izkušnjo in če je bila skladba češnja, verjetno bo kakšna lepa češnja na teh rojstnodnevnih tortah, ki se obetajo v prihodnjih dneh. Lepo praznovanje, vse dobro in vidiva se jeseni, ko razkrijeva še kaj več našem televizijskem auditoriju. Lepa hvala za dobre želje in jaz bom praznoval. Imate prav, lepo praznujte. Hvala tudi vam, ki ste spremljali to vdajo in lep večer še naprejte srečno.